Enkrat vem, da sem tebe poslušal, nek začetek sezone je bil, kot ti ni nekaj zaštartalo, sam si bil menda dobro pripravljen, pa je bilo vpravljeno, jaz skor crk od sveha, kjer stavek si skup spravo. Filip, včerajšnje 27. mesto, danes že bistveni napredek, 13. Verjetno ste zadovoljni s tem napredku, ti prebiješ tako. Poglejte, ko človek je zelo dobro pripravljen, tako sem jaz toto sezono, pa da priješ dol 13., to pomeni, da je 12 spredi, to je velika frustracija. Veš, taka. In naslednjo si pa menda pol celo zmagal. Ja. Neka taka fina bila, da ni bilo brezvezna, da si bil sam poln samega sebe, ampak se ve, da si boljše pripravljen drugih, ampak da se ni poklopilo. Ne? Ja. In pol, tak to je, veliko pa jaz skor crkno cvekam. Ne, če se nisem še enkrat zavrtel toto izjavo. Ja, včasih se mi kaka poklopi. Ja. Samo to je tak, veš kak je, to so odprte misli. Ne? Jaz sem, kdo sem na fejkam in pač eni pač so bolj naravno, ne vem, bolj imajo neki odprti um, pa malo hitrejše misli, eni pač so malo bolj introvertirani, zdaj, tak da, ja, se pravim, včasih jaz se, je že bil trenutek tudi, ko sem jaz sam sebe presenetil, da glih to, da se jaz nisem začel smeti, ker sem smisel stari, jaz sem taki fukič, kaj jaz govorim? Ampak ni to najboljši trenutek, ker sam sebe presenetiš, pa je res dober. To je tako najboljša stvar. To je tako kot darilost, kaj ga sam zase daš, veš. Stari, veš, še kesnice, to je dokaj kultna izjava bila, pa si jih je dosti zapomnilo. Ko je bilo, mislim, da ne vem, koga so pri nas dobili na dopingu, pa so pol mene klicali na dopingu. Jaz sem pa res ono zadnj človek, ko celo kariero niti nisem proteino, pa totih razno raznih prehranskih dodatkov jedal, pa nič, razumeš. In ovi meni za dopingu nekaj, pa sem tak veš nekaj časa poslušal v telefon, pa prav se spomnil, da sem si mislil, pa kaj bi saj to ti rad od mene. Pa sem rekel, lej, poslušajte me. Jaz sem na svinski masti gor zrastel, pa na svinski masti crknar, razumeš, dajte mi mir, kaj zdaj. Je ono, dejansko je res, ne, ja. Veš, kaj mislim, ker je, pa tak, ono, kaj zdaj ti meni nabijaš, pa neka tehnična vprašanja dopinga, sem rekel, pa nijem pojma, kaj te jaz vem. Pozdravljeni v podcastu, a res tega ne veš. Z vami sva Sašo in Aleš in ti znamo tudi Filip Flisar. Kak si? Pa servus, čuj, kak bi bil, če ne, odlično, ne? Ne? Vse razno odlično bo globoko razočarane. To je to. A zdaj me bodo še šimpali, ono, ne more biti odlično. Ne, to je pravi, žovr, zihr ima veze. Kaj ima tudi flisar veze, da je skos odlično? O, je skos dobro. Zdi, ali se drugira, ali pa ima take veze. Da. Evo, danes po vezah si tudi prišel v ta potke. Tako? No, mislim, to, da, gledaj, to je jasno, ne? Seveda, ja, ne priješ kar tako. Ne. Mislim, zaradi tega, ker nista kar enega vzela, ne, na cesti vjezda. Povezah. Ja. Ti v tem delu ti veš, midva pa ne veva. Torej, kdo ali kaj je? Ciklina. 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 To je svojilni pridevnik od cilke, ne? Kot ciklina, ciklina, da bo zavlja, no? Ciklina kikla je to, no, tu. Valjda, bravo, gotovil si super, gremo domov. To je žensko tekmovalno kolo, ne, pač moško je bicikl, to je pa ciklina, ne vem, staj to ni. Ja, on je tak dober, da bi na ciklini zmagal. Na ciklini. Rogliš bi jih na ciklini premagal. Ni kolo, pa ni tekmovanje. Ni tekmovanje. Ni tekmovanje, ni disciplina športna. Je to oseba ali stvar? Definitivno ni oseba, stvar je. Stvar je. Mogoče koga kličejo, tak samo ti si mora imeti neke hude atribute. Ok. Jaz ne poznam nobenega, taj, ampak bi z veseljem ga spoznal, no. Se pravi, stvar je, a je to neka stvar, ki se je v nekem poklicu ali ja, uporablja? Ja. Je poklic ali je hobi bolj, ali pa kaj, ali za nekatere hobi, za nekatere poklice? Stvar ni
poklic. Ne, ne ko se uporablja. Stvar je, ki se uporablja v poklicu. Ja. Aha, aha, se pravi, za nek poklic ti rabiš ciklino, oziroma ciklino. Ja. Brez cikline ne moreš. A se ti lahko ciklina zlamlja? Veš, da si jezen, tak, matere, spet se mi ciklina zlamala, ko je bilo, ne mi reči, da... ja, točno, tak spet se ciklina zlamala. Ciklina se skoslo. Dobro vprašanje, teoretično bi se lahko zlomila, samo bi mogel biti izredno agresivn, tak bom rekel. Ta ni stvar, ki se pogosto lomi, ne. A ti si jo že zlomil? A ti si jo uporabljal? Sem jo že uporabljal, mislim, da sem mogoče kako že zlomil, samo ne med tem opravljanjem dela, za katero je bila dizajnirana, tak da. Ciklina, sam to še povem, mene ciklina spomne na, spravo, imaš enega kolesarja, kaga lisica, kama steklino ugrizne. In bo on popen na kolesu in začne noro v gond in dobi ciklino. To je. Aha. Ne steklina, ampak. Ne steklino, ciklino. Biciklina. Ja, biciklina je. To je Armstronga, so dobili na ciklini. Ja, to je to, ja. Ali sem imel doping, ne, samo eno, v letu sem na eno uno. Kaj vi ste pa cikline jedli? In on se sam pen, pa ne more odgovoriti. Ne, samo poleg sem bil, ko se jedli. Stvar, a je užitno? Ne. Mislim, ne, ne, zdaj smo čist zalutali. Ne? Prosti, alo daš v usta, dajmo tako začeti. Lahko si jo daš v usta, ni namenjena konzumaciji nobenega tipa. Kdo pa ti misliš, da si doš meni govoril, kaj jaz lo dajem v svoje usta? Samo eno, tako še pa ti vse cikline pojedal, ne? Zelo blizu je, a ni neka roža, ciklama. Lega, to pa jaz nisem vedel, da Aleš pozna rože. Zelo pa ciklame, to so zelo tak, bom rekel, starejše roželjubke so bolj na ciklame, ne? A ni na Britofi najdeš ciklame? Ciklame, ja. Najdeš, ne? Aleš je kar star, veš, on je, zgleda mlad, dejansko. On zgleda mladosten. On je 86, dobro zgleda, ne? Ko si, kar... super, zgledaš. Za 86-letnika. Zgledaš fantastično. Je pa ti si 86-letnik. Jaz sem 86. No, vidiš. Ja, si zato smo tako povezani. Kar se meni tiče, je zelo podobno. Dobro. Ej, a je to, a se pri kakšnem športu, a je to s kakšnim športom povezan? Ja, dejansko je, ja. Aha, to kak serviser rabi ciklino? Dejansko, ja. Ja, zdaj se že fejs blizu. Ja. Ampak mogoče tudi daleč, ampak sta pa kar... Mislim, da je oboje, ja. Mislim, da je hkrati so, se bližava, da je to neko kolo slash motor, verjetno, v tem smeri. Ne, ni za motorni šport. Je potem pa smučarija, kaj? Tudi v smučariji se uporablja, ja. Tudi. A primarno tam, se pravi, bi več ljudi poznali smučarije ali več iz enega druga športa ali pa poklica, recimo? Zaradi tega, ker samo smučanje mogoče od teh športov najbolj razvito, no, bi verjetno rekel, da je smučanje se najbolj ljubi. Okay. To je zanimivo, čak v kjeri športi še, ko smučanje je kar razvito, sem vseeno, svetovno pa ni tak, ne? Noben od športov, v katerih ciklina uporablja, ni tak fejst globalno razvit, ne? Ni to nogomet, ne? Čak malo, se pravi, ko ti šel googlat? Ne, sorry. Vse to lahko po mojem tudi googleš, ker se pravim, to je, na, ne, to je, dejansko je... Slengovska. Dejansko je to, ja, slengovski izraz, ne vem, kak bi bil ciklinga, ne. Kaj to, nemško? Ja, ker seveda... Cikelung. Prihaja iz Nemče ti obrtniški izrazi, jasno, tako so cinšpule, tako je... Zvrcange. Zvrcange, rorcvenge, ja, nira, nira. Ja. Vse imaš to, je cangi, imaš polno. Drepank. Šravštok. Glej, to, ni a se zdaj zvišujemo besede, a so to še dejansko? A to so dejansko čaka že. Malo, obrnaš? Ne, rorcange. Rorcange, ja, rorcange poznam, ja. No, valda. Ne, ampak neki druga je še bilo projekat. Zvrcange. Drepank. Ne, zvrcange, to poznam. Ja, to ne vem kaj. Punk, ne, za... A, punk! Mi punk rečemo. Ja. Punk, miza. Delo na miza, ja. Punk, mi imamo punk, ja. Ko pa šravštok? Šravštok? To se misliš pa v en mazan kozarc, kaj imaš od lanci, kaj imaš zagaj šraufe noter, imaš... si daš malo štoka, kaj si tako pizda rabam. Zdaj le, težak dan je bil en šraufštok, stari. Kaj si ti, ko te videl, Sašo, stari, je... Njemu,
karkoli daš iz področja tehnike in športa, one osnove, kdo je Roger Federer, kaj je Šaravštok, to ono, what the fuck. Ti nisi bil, nisi bil naročen na življenje in tehnika. Ne. Nikoli. Se to tam ne bi bilo šraf štoka notno, če smo čist realni. Pil bi ga, sem bil. Bi ga videl, bi ga noter na slikah, definitivno. Kaj je šraf štok? Primeš. A ja. Ko zaveš? To, ja. Ja, to. Mi smo nekaj, ko smo temu mi rekli. Je šraf štok. Ne, mi ne. Drugač temu rečemo, sad da se ne spomnim. Če pa v Kranju obstajal kakaj izraz za šraf štok drugačen, primeš ali pa šraf štok. Ne vem, če je šraf štok noben ni okoli rekel. Ja, primeš ni noben rekel, sad da se ne spomnim. Nekaj nad sumom feeling, da mi temu rečemo. No, se ni važno. Čakaj. Ciklina. Ciklina. Orodje je, ki se... Orodje je, ki se uporablja, smo rekli, v šport, dosti se v smučanju uporablja, bolj ko ne največ, no, ker je smučanje teh športov, v kateri se to uporablja največje. In dalje je na vama. Kaj biva v smučanju? Servis smuči, ne? Servis smuči. A je to on, ki ga kapolira? Za Sašo, da idealno, ker zdaj smo na ona totalno. Tehnika in šport kombinirano, on ne more vedeti nič. Ono nič, polira. Ono je neka stvar, neka smučke nekaj zbrusaš, to ne me jebat, no to delaš, pizda, no? Ja. Maš prav, ne sicer mi ne uporabljamo tega izraza poliranje, bom rekel, ampak na nek način polirajo. Prvo ja, krtačijo, pa no, pol, ja. Pol še gladijo. Ja, ne. A i tam ta cing, tenga pozabil ja, sem. Ja, v bistvu vse to je servis smuči, se uporablja za servis smuči, ne, tako da. Vse v tem... delo uporablja. Ni pa za poliranje. Ni to ta... Ne, ni krtača, pa ni to, kar... Brusiš robove, ne? Če... Brusiš ja. Kante, ja, robove, ja. A je to za robnike brusit? Ko jih lahko pod kotom nekaj daš, ali ko? Ne. Jaz bi rekel, da je, kako še enkrat ime je cikl... Ciklina. Ciklina. Nekaj, ne, jaz hočem nekaj okrožnega, nekaj cikličnega, iz imena se mi to sliš, ne? Ne, to je pač taki bolj falš prevod. Rabiš ga to preklopiti na elektriko? Ne. Dobro vprašanje. Ko sem si mislil, da je on peglezen, da bi lahko bil. Ne, ni. A je to tako en šrauf, tako kot na kolesu, ki je unako 11 ali 13, ki so vsi šraufi isti, je to neka? Ne, ker ni del opreme, ampak je orodje za risanje. Ja, vale, rekli, ja. Sam je orodje za nekaj delati na smučeh. Za pripravo smuči je orodje. Se pravi, če ti recimo tako reče, tako, ne vem, skuriš smuči, ne? Ja. Oni smukači reče, da jih skuriš. Da jih skuri, ja. Ja, in se pravi, to jih potem lahko porihtaš nazaj? Specifično za skurjenje smuči se ciklina ne uporablja, ampak se uporablja pa prvo moraš tisto rešiti, pol pa, ko jih dalje rihtaš, pa ciklino uporabljaš, ja. Se pravi, ni to zdaj, če tak ful nek štrajf, ne, ko treba prvo zaliti. Aha, zaliti. Z neko plastiko, ali ne vem, vosek niti ne. Ja, ali pa z plastiko zaliješ, pa pol dol malo poskrepeš. Za tisto se, to je zdaj pa dvorezen meč, ker sta dva tipa, ne. Uporablja se plastična, železkovinska. A to je tista taka, tako špahtl? Ja. Meni zgleda tisto, ko se pol take svalki naredijo, ko odvečen vosek spraviš dol. To je to. To je to. To je to. Ne, ci klinga, ne, v bistvu klinga je rezilo. To nič ni drugega, ko kos plastike, dimenzije kot telefon, recimo malo bolj osko, ki je nabrušeno in v bistvu, ko ti namažiš smuči z voskom, pol s tem dol postrgaš, ne, s plastično postrgaš vosek dol, zato kaj si pa ti rekel, če pa smuče zaliješ, pa uporabiš kovinsko, ker tisto plastiko je bolj trda, pa jo dol, ne, pa tudi dejansko tudi včasih, če malo manj smuče, zažgeš lahko ob strani, tisto samo, to so že taki detalji, da. Kaj je zažganje smuč? Ne vem, jaz sem to slišal, da smukači kurijo. Smukači, kdaj reče, da se je odpelal nekje in potem, da mu je zažgalo smuči in da potem niso več letele, da drugim delom ni mogel več loviti hitrosti, zato ker je že gore zažgal smuči. Daj, zaba mi to, ti ne veš, zdaj, kaj si predstavljata potem, dajte mi to povedati. Kaj si bi zdaj predstavljala, da skuriš smuče? Ja, da se prek nekega, veš, nekega Trenja. Ostrega leda, prek, ne vem, kamna pela, pa je potem neko tako špuro mu potegnal, da ga res potem uvirala, da ga brusla. To se je zastopil. Ne, to ni to. Kaj si ti rekel? Jaz bi rekel, da je nekaj s trenjem narejen, da se grejejo dejansko. Tem je preveč na ledu drugač, mislim, na snegu drugač funkcija. Le, človek nija pojma o športu pa tehniki, zdaj pa nama je tu povejo o trenju, vse.
Kaj si ti vidi to? Šolsko. Se pravi, ko spremeni sestava? Ja, ne. Pri smuku so blazno visoke hitrosti, pa blazno visoke obremenitve v samem zavoju. In ob robnikih, ne, tako ali tako mi imamo inserte, večino krat, ne, se pravi, drsna podlaga, ki je na smučah, je plastika. Ena zelo, zelo posebno trda plastika, ki ima pod pancari, se pravi, tam kot tisto iš, ob robnikih še tak 3 mm pas še malo bolj trde plastike, zaradi tega, ker tam enostavno pride do, pri tistih hitrosti, pri 130 na uro na ledu, do takega trenja ob robniku, da se tak fej se greje, da v bistvu ta plastika prav na včasih prav tak naburkla, ker jo stopi, veš, prav take mehurčke dobi gor, wow. Včasih jo pa prav stopi ven iz robnika smuče in tisto se prvo kot prvo pozna v tem, da je bistveno bolj počasna smučka, drugo kot drugo pa dosti krat, če ti vtrga celi insert, ti tak grabi, da sploh ne moreš v bistvu dejansko, ko ti smuče, dobro zažge, dejansko z njimi ne moreš biti dobro. To je za marsikoga heca, zato kaj pač ti si tam na snegu, ne? Pa da je toliko vroče, to si mi ne moreš predstavljati, kakšne sile in to so, veški, da se toliko se greje. In veš, kje se največkrat zažgejo smuče? Ko je najbolj hladno. Pri minus 30 največkrat skori smuča. Zaradi tega, ker je tak suh sneg, pa tak fin, In je v bistvu, če bi ga gledal, ko neki skupaj stisnjen pesek, veš, ko mi, ja. Ko da bi gledal neko moko ali pa saharski pesek, ko bi bil tako kompaktn, in, ali pa če so grobi kristali tudi, ne. Unka fajn prši, ka ovoje delaš, ja. Ne, ka ni tam mokar, pa nač, ja. Unka, ka na posnetku ful dobro zgleda, ne, ja. Ka greš v ovoje, pa prav un, v filmih, če gledaš kakšen smučarski film, zmen naredijo, da tisto... Ja, samo tisto ti misliš powder, ko je globok sneg, tisto ne, ker tisto ni zbit, mora biti kompaktn zbit, ne. Ali pa če je led tudi, ne, na ledo isto, ne. Hodno. Zdaj smo se dve stvari naučili za ceno ene. To vidiš, ja. Ena je bila gratis. Kul, zdaj beva malo več, če bova kdaj profesionalna smuča. Da bom ne vskurlo belaga, ne. Drugo leto sem 40, zdaj že razmišljam, ko bi delal od 40 cajt. Do 50. Ja, ko pri 30 sem se stand-upom začel ukvarjati, zdaj 10 let, zdaj bom pa naslednjo desetletje pa študiran, da bi šel neka druga, zdaj pa ne vem, smučenje. Mislim, fantastičen timing. Če boš začel profesionalno smučati, ali pa se vsej trudil, da bi prišel, kakšne, ne vem, kako to deluje, kakšne kvalifikacije, lote, a obstajajo kvalifikacije za kvalifikacije, jaz seveda. Nič ne vem o tem. Seveda. No, če boš šel na to, jaz te prijem podpirati, jaz bom tam stol progi, jaz bom navijal. Tudi jaz. Jaz bom ti smuči zrihtal, ciklinom obravo, pa tak bomo naredili, da ti jih ne bo zažgalo. Vredi. Jaz bom pa prvič prišel gledati šport v živo. Bom videl, no, nisem še čist vse preštudiral, tako da ne me zdaj čist držati za besedo, da bom šel to v profesionalno smučenje. Ne, neki poj par pa nekaj biti tako, a, kolen, pa me ostan, prišli smo gledati te zabavaš svojim. Pol pa one fore, ja, ni dnevna forma, pa skurjene smuče, pa... A si ti sploh želiš zmagati? Ono, ja, ker mija te bomo tam vprašala. Po kaj ste vi prišli? Po kaj si prišel? Bi ti rad zmagal? Veš, kaj bo zdaj? Problem bo zato, ker ne znam niti smučati, jaz bordam, tako da, tak da se moram prvo še smučati naučiti. Mogoče bi da bi borda začel sam. Ampak kdaj je boljši čas kot pri 40-ih? Ja. Jaz ne mislim, gledaj, težo imaš, ti si izdelan karakter, izdelano telo, glavi si poštiman, to je... Če nič druga, bom vsaj preštudiral, no? Ampak... Ja. Ti pa lahko razmišljaš o tem, da bi bil motivacijski govorc, ker tole zdaj je bilo fantastično. Je, ne, ja, to pa... Ker jaz zdaj po mojem, da bom šel manda v Hervisa gledati, če imajo kakaj smuče na fakti. Gledaj, ti bom zrihtali direkt iz fabrike, direkt iz Elana vun dobiš. Gremo v Begne. Begne. Ja, Begne, ja. Torej... Ja, pa veš, koliko ima ciklin tam, stari tam moj. Tam pa jih ima res dosti. Nekaj smo se več naučili? Yes. Komu se mu zahvalili? Komu se mu zahvalili? Zahvalili se bomo drug... Hvala, ker si. Gremo, gremo v smeri urnega kasalca. Hvala, Sašo. Hvala, Aleš. Hvala, Filip. Hvala, poslušalci. Oh. Ej, the best, hvala, uživite, fajn bote se... Aj, ne! Kje nas vidijo? Kje nas vidijo? Daj, daj to ti, ko nas študira najprej. Ajde, daj, Aleš. Dej, Aleš. Aleš Novak, socialna mreža. Zdaj sem boljši. A greva še vidno, to je zdaj bilo, on je kar tako naredil seksi, kot Aleš Novak. Filip? Filip Lister, socialna mreža, Instagram, spletna stran, fabljeni.
mislim, kul kul basanja, daj še ti. Sašo, stare. Socialna mreža. Pa to je ta socializacija, glej, mi smo vsi omreženi. Pa se mejte. Fajn bote. Ajde. Čau. Ajde, bok.